današnji rubriki Priporočamo bi vam radi predstavili odličen izdelek za krepitev imunskega sistema Imunostar. Poletje se namreč počasi izteka, sveže z vitamini in minerali bogate hrane z domačega vrta bo vse manj in tudi moč sončnih žarkov bo popustila, z njimi pa tudi zaloge naravnega vitamina D. Ob koncu poletja je zato zadnji čas, da pričnemo sami krepiti svoj imunski sistem, da nas bo čim bolje podpiral v hladnejši polovici leta, ko bodo med nami številna prehladna obolenja. Da bo vaš imunski sistem ostal v dobri kondiciji in vas bo uspešno varoval pred novimi in starimi virusi in bakterijami, mu je potrebno v prvi vrsti zagotoviti vsaj tri osnovna hranila v izdatnejših količinah. To so vitamin C, vitamin D in cink. No, združene v visokih odmerkih in odlični kakovosti, pa jih najdete v izdelku Imunostar, ki je prava zvezda med prehranskimi dopolnili za krepitev imunskega sistema. Tudi mi ga priporočamo.